Nam bi bomo strani občine vse te predloge, ki so bili nocoj tukaj podani, seveda zbrali, zapisali tudi tisto, kar je bilo predlagano, naj se ponovno preučijo še variante, ki so bile že tudi nekoč predvidene, čeprav je stroka svoje že povedala in tako je tudi prav, da to posredujemo. Seveda samo Šmarje ima izjemno zahtevno lego v tej dolini, gosta poselitev, varovana tako kulturna krajina, območje Jelšingrada, potem arheološko najdišče proti osnovni šoli, potem malo više gore plinovod in podobno, tako da je umeščanje obvozne ceste v Šmarje izjemno problematično. Mi smo pravzaprav obvoznico v občinski prostorski plan že vnesli in je vnešena in zato je bila tudi javna obravnava. Ampak ker občinski prostorski plan potem, da je država začela ta državni prostorski plan, ne more veljati tudi za državni prostorski plan in je bilo potrebno ponovno odpreti to razpravo, je seveda se zdaj pokazalo ponovne pripombe, kot so bile že takrat, tako da stroka bo povedala svoje, upam, da se bo našla dobra rešitev, če bo ostala tako, kot je, se mora seveda izvesti z vsemi elementi dobre gradnje in zaščite in upamo potem, da seveda vsem ne bo ugajalo, tudi nam, moram reči, z občine ni najbolj všeč, če bi bila nekoliko više, nikakor pa nisem pristaš, da bi obvoznica šla daleč iz kraja, kraj bi se umrtvil, trgovine, gostilne, storitvene dejavnosti in vse to bi imelo veliko, še veliko več problemov, kot jih ima sedaj. Ja, tako je. Tako so tudi povedali, če se ne najde v kraju soglasja, potem pač izločijo tisti del, kjer tega soglasja ni. Obstoječa glavna cesta skozi Šmarje bi pa zahtevala, to niso niti nocoj povedali, oziroma vem že vse skozi, porušitev treh objektov v samem Šmarju in to starih hiš, ki predstavlja naš kraj, to je hiša, v kateri je obrtna zbornica, stara skazova hiša ali Frlinčeva ali Ikom, kakorkoli pač rečemo, pa mislim, da je še ena predvidena, mislim, da tam, kjer je trafika, ker bi morali izravnati, deloma izravnati potem to cesto. Tako da to, na to pa verjetno tudi v Šmarju ne bi pristali, ker smo že zgubili ogromno teh starih objektov.